Pri tej naložbi ne gre za obvoznico v pravem pomenu besede, prav tako to ne pomeni, da bodo v prihodnje tam lahko vozili težki tovornjaki. Ta prepoved bo ostala tudi po izgradnji te ceste. In to, kar smo danes sprejeli, je pravzaprav idejna zasnova za preboj Roška pionirska. In to je pravzaprav trenutek, ko lahko damo v izdelavo na osnovi tega dokumenta projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja. Druga faza predstavlja viadukt od obstoječega parkirišča pri kopališkem kompleksu nad Sušico do bodočega krožišča pri sedanjem križišču ceste Dolenjske Toplice Meniška vas in Dolenje polje, tretja pa ureditev prometa pri osnovni šoli. Del naložbe bo financirala direkcija za ceste, del pa občina. Optimistična napoved za pridobitev gradbenega dovoljenja za prvo fazo je konec letošnjega leta, prvo lopato pa... Ko smo pred meseci se pogovarjali z direkcijo Republiško za ceste, so nam obljubili, da lahko zapičimo prvo lopato v naslednjem letu. Zdaj na to turbulentno finančno stanje v državi si pač tega ne upam več obljubiti. Nekateri občani in svetniki imajo pomisleke, ali bo ta cesta pripomogla ali poslabšala prometno varnost otrok. Župan odgovarja, da ta projekt sicer ne bo 100% zagotovil varnosti, bo pa zagotovo večja kot doslej, predvsem v najožjem delu pionirske ceste, ki bo potem zaprt za promet. To je ta ozka cesta, ki je sedaj dejansko najbolj nevarna in ni moč niti ograj postaviti, niti kako drugače razmejiti otrok od avtomobilskega prometa in ta del pa bo s tem prebojem zagotovo rešen. Za pravo obvoznico je bilo doslej narejenih že 7 različic, a je, kot pravi župan, država zaradi premajhne gostote prometa v doglednem času zagotovo ne bo financirala.